Hej, čau folku, jutri tukaj vprašamo novom videu, v katerem, kakor lahko vidite v naslovu, potrebujem vašo pomoč. V glavnem, v mojem prejšnjem videu sem vas prosil, moje dragi gledalce, kaj bi rad videl, da naredim, ko prijem do 3000 naročnikov. In 99% od vas je rekel, da bi radi, da igram Fortnite z naročniki oziroma z vami gledalci. Jaz sem se tudi odločil, da to naredim, tako da vas prosim, tukaj rad vašo pomoč, da v komentarje napišete vaše nickname, ki jih imate na Fortniteu, jaz bom pa izbral 3 in šel z vsakmu duo in to tudi posnel. Ta 3000 subscriber special video bo zgrajen iz 3 delov in sicer 3x duo, kakor sem rekel, s 3 različnimi naročniki, branje komentarjev s Tio in pa igranje igre League of Legends, da to da malo spremenimo. Za razliko od ostalih video bo ta tudi zelo dolg, jaz računam od okoli pol ure do 45 minut in s tistimi 3, ki bom igral, jim bom dal tudi možnost, da si enkrat naredijo reklamo za svoj kanal, zato ker dobivam na stotine teh prošenj za shoutout. Tako da ja, napišite vaše imena v komentarje in bomo skupaj igrali in posneli en Fortnite video. Pred koncem bi še rad povedal, da so se z Lordkillom spobratelila, tako da res prosim, nehajte se krigat, ker je res brez veze. Sva pač dva fanta s svojim hobijem YouTubeom, ki rada objavljajo videe in bi bilo res lepo od vas, če se nehajte krigat in raj pokažete malo podpore obema. Na srečo je teh nesramnih zelo malo, velika večina je zelo lepih in suportivnih komentarjev, ampak vsake tok časa pa vidim kakšen komentar na obeh kanalih, ki me res spravi iz tira. Uni, ki to delate, jaz pač vem, da je to zato, ker vas brat verjetno doma tepe ali pa vas v šoli zabavajo, ker imate klempava ušesa, whatever, in pa se pač prijete tle znašati nad youtuberji. V redu pač, navaden. Hvala vsem tistim, ki ste do mene pa do Lorda, pa v bistvu do vseh youtuberjev, suportivni v bistvu. Za konc bi se pa rad zahvalil vsem svojim zvestim gledalcem, ki ste me spravljali vsem, da lahko živim svoje sanje, res vam hvala iz dna srca. Nisem si v življenju mogel predstavljati, da bom kaj takega dosegel. Najbolj bi se pa rad zahvalil svoji punci, ti, ne mami, ne sestri, pa tudi ne skrbnici, ampak punci, ki mi je pri ustvarjanju videov 100% spodbujala do zdaj in me še kar in mi daje skos nove ideje, tako da ja, verjetno mene sploh ne bi bilo, če ne bi bilo nje, bi se jaz še zmer mučil na svojemu angliškemu kanalu in dobival po 5 ogledov na fucking let. Tako da ja, hvala vsem, hvala za ogled in se vidimo v naslednjem videu. Čau!